Po Kopru sedaj tudi Ptuj gosti razstavo Dediščina in moč mitov. Ta razstava se nahaja v pritličnih prostorih Miheličeve galerije na Ptuju. Razstava Dediščina in moč mitov je medmuzejska, saj je nastala v sodelovanju 9 slovenskih muzejev in 2 fakultet. Nastala je s skupnim ciljem doseči večjo prepoznavnost dediščine skozi izbrane predmete in mitološke zgodbe. Se pravi, vse ljudsko znanje, verovanja in vrednote so usnovljene v dediščini in ubesedene v mitih. Se pravi, mit je še starejše od dediščine, ki jo mi danes tukaj predstavljamo. Na razstavi so na panojih v vitrinah z različnimi predmeti in s filmi predstavljene določene specifične teme. Lahko si bojo ogledali, se pravi, zgodbo oziroma mit o Aktajonu, o Ateni oziroma Minervi, o Zeusu, o Nike oziroma Viktoriji. Prav tako so predmeti, ki vodijo obiskovalca s to tipično rimsko likovno pripovedjo do skritega pomena, ki ga predmet v bistvu uteleša, do Ganimeda in Zeusa, in pa do sodobnejših tem, recimo sodobnejših oziroma mlajših mitov, ki se vežejo na slovansko pokrajino, in pa seveda do kralja Matjaža, bi nekako tako zaokrožil ta naš cikel. Domači muzej je k razstavi prispeval svojo zanimivo zgodbo z imenom Dionis, slava življenju. Pokrajinski muzej Ptuj Ormož se predstavlja z Dionizom, z enim čudovitim muzejikom, ki je bil najden na Zgornjem bregu, ki uporablja ravno ta jezik, to antično likovno pripoved, ki vodi obiskovalce k tem skrivnem sporočilu. Sporočilo Dioniza pa je v bistvu slava življenja, v bistvu ta življenje, ki se konča smrtjo in smrt, ki je začetek nečesa novega. In ta hvalnica življenja v bistvu se prenese iz antike potem v zgodnje krščansko umetnost in na to naprej. Razstava Dediščina in moč mitov s podnaslovom Materialna kultura in njena interpretacija skozi mite in pripovedi je v Miheličevi galeriji na Ptuju na ogled do 19. januarja.